Sani, ki je prav tako želani vozila tukaj na Ivočkem in da se zelo rada vrača. Seveda upajo na čim boljši čas. Spremljamo vožnjo Sari, 1:28. Sari pri izvozu iz sredinskega parkirišča še nekaj zadnjih zavojev. Bomo videli, tole bi skoraj da moglo iti od dvema minutama. Ali bo čisto na meji. Sarje je videti, da 2:44.